Meni je naš Zoran Janković špecednik, on ni kralj, ki ga moramo braniti za vsako ceno. On je kraljica. Včasih kraljico pri šahu tudi žrtvujemo. S temi besedami je podpredsednik Pozitivne Slovenije Robert Golob napovedal sezono menjav na šahovski deski. Novo pečena kraljica je, tako kot se to s hitro pokvarljivo robo pač počne, zamrznila svoj mandat v stranki in dokazala, da po spremembi spola zna uporabljati hladilne naprave. Nameni te izjemne žrtve so bili kaj pa da nad vse dobro namirni. Samo zamrznitvijo je želel Janković omogočiti vsem tistim, ki so zdaj v koaliciji in tudi v opoziciji, da lahko razmislijo o neki novi koaliciji z nekim tehničnim mandatarjem, da jaz nisem ovira. Zelo verjetno je imel v mislih neko novo koalicijo s Pozitivno Slovenijo v glavni vlogi. Slednje je bilo razlog, da se je na šahovnici v vlogi tekača pojavil tudi sam Milan Kučan. Tukaj nisem zaradi Zorana Jankovića, ampak zato, ker sem prepričan, da je stranka za takšno programsko orientacijo, kot je v programskem dokumentu, ki ga danes kongres sprejema, v slovenskem političnem prostoru potrebna. Program, predstavljen na kongresu Pozitivne Slovenije, je tak, da se je Kučanu ob njem zarosilo oko. Program, če ste ga prebrali, se zavzema za to, da se problemi rešujejo skozi socialni dialog, z dialogom z državljani. Kučan je torej prepričan, da lahko Slovenijo reši ravno program Pozitivne Slovenije. Še več, prepričan je, da lahko program Pozitivne Slovenije postane naš glavni izvozni artikel. Mislim, da bi takšno usmeritev rabila tudi Evropa v krizi, v kateri se je znašla, ravno zaradi tega, ker nima takšne vizije in takšne usmeritve. Šah. Kraljico? Včasih se splača. Blefer. No, medtem ko je na rdeči polovici šahovnice dogajanje nad vse spodbudno, pa je na črni oziroma beli izbira je vaša še veliko težav. Predsednik vlade Janez Janša se upira napadu, zato so bile potrebne posebne okrepitve. Skupina 29. oktober, ki je lani jeseni v Mariboru pripravila prvi protest, je denimo na vrhovno tožilstvo proti premijeju že podala kazensko ovadbo. Poleg tega so zaradi domnevne begosumnosti Janeza Janše zahtevali zanj tudi takojšen pripor. Socialni demokrati Igorja Lukšiča pa razmišljajo celo o ustavni obtožbi premijeja. V tem primeru mu bo seveda treba dokazati, da je kršil ustavo. Ali pa tudi ne. Iz zgodovine je namreč znanih veliko primerov, ko eksekutori niso izgubljali časa z dokazovanjem krivde. Več težav je s kaznovalno politiko. V skladu z veljavnim kazenskim zakonikom bi Janša lahko dobil največ 30 let, to je pa nedvomno premalo, saj bi se po izteku kazni utegnil vrniti na politično prizorišče. Postavlja se torej vprašanje, po kateri kratki poti uvesti smrtno kazen, ki je lahko tudi začasna. Uvedba seveda, ne smrtna kazen kot taka. Ta ponavadi pusti trajne posledice. Seveda je pri vsej zadevi pomemben tudi način usmrtitve. Od tega je namreč v veliki meri odvisen užitek gledalcev. Kaj torej izbrati? Štrik, giljotino, strup? Električni stol ne pride v poštev, ker te šest še ni končana. Tudi križanje ni priporočljivo, saj vemo, kaj se potem lahko zgodi. Na srečo je razprava še odprta po zaslugi Milana Kučana, ki se, kot rečeno, zavzema za dialog z ljudmi. Program, če ste ga prebrali, se zavzema za to, da se problemi rešujejo skozi socialni dialog, z dialogom z državljani.
Elegantno izvedbo usmrtitve z veliko smisla za ulični teater predlagajo v Mariboru. Obsojenca bi lahko obesili na Dravskem mostu, potem pa z njim vzpostavili konstruktiven dialog. Če med pogovorom ne bi preveč težil, bi Štrik odrezali, tako da bi truplo padlo v Dravo. Če bi se utopil, bi ga oprostili. In če se ne bi utopil, bi uporabili katero od metod, ki so še na voljo.